Ja, najlepša hvala, da ste se pojavili v takem številu. TED Talke sem odkril pred kakšnimi 3 meseci in ko so se prejšnjo sredo, dali so mi zelo veliko časa, pojavili v moji pisarni, sem si mislil, to pa ne bo šlo. No, in potem sem se odločil, da probam, pa bomo videli, če lahko spravim skupaj kaj zanimivega. Torej, če sem prav organizatorje razumel, naj bi govoril o izobraževanju. Na TEDtalk.com imate kakšne zelo zanimive govore o izobraževanju in sem zelo vesel, da bomo enega kasneje videli. Tisti je eden mojih najbolj priljubljenih govorov. Tako da se je splačal stati do zadnjega govora. Tako da meni danes prostane nekaj drugega, ne morem simulirati Sir Robinsona. In sem se odločil, da bi povedal nekaj osebnih izkušenj o tem, kako je biti učitelj in mojster. To boste že, bom pojasnil zakaj, mojster. Pogosto, zdaj tukaj vidim, da ste predvsem študenti, nekateri ste moji. Ne vem, če ste kdaj razmišljali, kako učitelj doživlja učiteljski proces. Kaj jaz vidim iz svoje strani. No, pa bi mogoče začel s tem, kako sem oblečen. Prejšnji teden me oče, ko sem prišel iz faksa, me oče vprašal, a tako hodiš na faks, predavati? Jaz grem tak na nivo, pa sem razmišljal, saj ni take velike razlike. On mora cele dneve zalivati tisti krompir, da kaj rata iz njega. Jaz moram pa cele dneve predavati, da rata kaj iz vas. No, ampak če bolj resno povem, ta prva stvar, s katero se jaz srečam kot predavatelj, je, ko pridem vsako leto, zmeraj znova drugi letnike učim, ko pridem v predavalnico, je taka stena pred mano. In potem se je treba strašansko truditi. Na 2 meseca se moram truditi, da se za to steno pojavijo neki študenti. In sem prepričan, da če bi s kravato hodil na predavanje, bi trajali 4 mesece namesto 2 meseca. Zato sem tako oblečen. Tako da to je en tak, ta prva izkušnja, ki jo vedno imam, je, da se nihče noče z mano pogovarjati. Jaz sem imel to srečo, da sem se šolal zunaj. In sicer že v srednji šoli sem šel v Devin, kjer je en mednarodni koledž, kjer je bilo super. Bili smo brez staršev, pa stari smo bili 18 let. Je bilo fajn. No, ampak predvsem smo se pa tudi učili na zelo drugačen način. Takrat tam so si lahko privoščili imeti razrede z 10 učenci. In zdaj jaz vam povem, da bi si vsak učitelj želel imeti razrede z 10 učenci, namesto 30 ali pa 100. Potem sem šel pa naprej v Združene države in sem pravzaprav od tam prinesel veliko metod, s katerimi mislim, da operiram danes. Zdaj, torej, ta prva stvar, s katero se srečam, je, da je zelo, zelo, zelo težko se pogovarjati s študenti. Naprimer, študenti nočejo odgovarjati na vprašanja. Lahko kar takoj probamo. Koliko je 2 plus 3? Jaz nisem nič slišal. Ni enega, ki bi se pogovarjal. No, in to je najboljše, kar se vam lahko zgodi. No, potem se sicer omehčajo, s časom, ko vidijo, da nisem čist normalen, pa se relaksirajo. Ampak gre za to, da kot učitelj se moram zelo, zelo, zelo truditi, vsaj tukaj pri nas, da se kdo z mano pogovarja. Jaz nikogar za to ne krivim. Verjetno se to enkrat v osnovni šoli naučijo, da z učiteljem se pa ne smemo pogovarjati, ampak to je ena stvar, ki jo je treba prebiti. No, pravzaprav ta glavna stvar, o kateri bi pa rad govoril, je pa, da bi rad primerjal 2 zelo različni zadevi. Po eni strani sem učitelj matematike, predavam na matematičnem faksu, tole sem danes slikal, karkoli je bilo na tabli, sem slikal. Zdaj tle na tabli, kaj vidite tle na tabli? Tukaj vidite, zdaj se ne vidi dobro, ampak tukaj vidite definicije univerzalnega in egzistenčnega kvantifikatorja, ampak ne skrbite, ne bom tega razlagal. No, po drugi strani pa že nekaj časa treniram aikido. Jaz sem tale, ki bo na glavo padel tlele. Že nekaj časa treniram aikido in ga tudi učim. In tudi tam kot učitelj doživljam neke zadeve, ki pa so zelo, zelo različne od tega, kako se pri nas poučuje klasično v šoli. Pa bi mogoče to malo primerjal. Zdaj, pri nas so študenti navajeni, da vse opravi učitelj, pravzaprav.
Ne? Moj govornik je predtem povedal, ne, kaj vse on dela, ne, v razredu, ne, da on predava, pa popravlja, pa ocenjuje, ampak nič ni povedal, kaj učenci delajo. Ne. Tako je, ne. Pač učitelj mora vse narediti. In zdaj, to se meni ne zdi preveč pametno. Ne. V resnici bi morali študenti več delati kot učitelji. Ne. Jaz že vse znam, tisto, kar predavam, ne. Oni bi mogli delati. No, to se ponavadi rešuje tako, da se daje ljudem domače naloge. To sami veste, da to se tudi ne obnese. Ne. Še posebej se to ne obnese na faksu. Kaj pa vem, ne. Zakaj ne, ampak študenti nočejo delati domače naloge. Domače naloge so zoprne. Ne. Vse, okay, ja. Na aikidu je povsem drugačno. Na aikidu ljudje delajo stvari leta in leta in sploh ne vejo, zakaj jih delajo. Leta in leta delajo to, pa to, pa to, pa ne vejo, zakaj. In potem noben jim ne razloži in noben jim ne poskuša razložiti. In prav je, da jim noben poskuša razložiti. Čisto drugačen sistem je, japonski. Aikido nosi sabo zelo veliko filozofije in sicer zen budizma. Njegov ustanovitelj je bil pripadnik ene take sekte in je zelo veliko vzhodnjaške miselnosti noter, tudi tradicije, in so nekatere stvari drugačne. Naprimer, ni tekmovanj. To je tako, kot da v šoli ne bi bilo ocen. Kdor se noče učiti aikida, se mu ni treba hoditi. Ne. Me prav zanima, kako bi bilo, če bi bil aikido obvezen v šoli, ne. Potem bi se stvari spremenile. In leta počnete stvari, ki jih ne razumete. In potem nekega dne rečete, zato sem to delal 8 let. Ne. To se vam v šoli ne zgodi pogosto. V šoli hočejo ljudje vsi takoj vedeti, zakaj je nekaj dobro. Tako da to je taka razlika. Masta pa pravzaprav oba nekaj skupnega, ne. Kar se tiče mene kot učitelja. In sicer jaz ne morem biti dober učitelj, če nimam avtoritete. Jaz sem mnenja, da moram imeti kot učitelj absolutno avtoriteto v razredu. Ne more me omejevati noben zakonik. Seveda, če bom nekoga natepil, no zdaj, če ga bom na aikidu natepil, se ne bo nič zgodilo, ampak če ga bom nekoga v razredu natepil, potem bom seveda odgovarjal za to. To ne bo prav. Po drugi strani pa moram imeti avtoriteto. Tako da to se med sabo malo tepe. Zdaj vprašanje je, kako se avtoriteto gradi. In kolikor jaz vidim, je edini način za grajenje avtoritete učitelja je znanje. Če jaz lahko študentom pokažem, da jaz nekaj znam in da jim znam to povedati, potem je to boljša avtoriteta, kot pa kakršnakoli kravata ali pa kakršenkoli predpis ali pa grožnja za ceno ali karkoli drugega. Tako da to je nekaj, kar tistim, ki so učitelji ali ki bi radi bili učitelji, zelo polagam na dušo. Ne morete biti uspešni učitelji, če nimate zadosti znanja. To enostavno ne gre. Zaradi tega me včasih malo skrbi, ne, ko pogledam ocene, ki jih dobivajo moji študenti, in eni so na pedagoški smeri, eni so na raziskovalni smeri in potem je taka razporeditev, takole, 2 hribčka sta. Ne. Temu se reče bimodalna razporeditev. Ne. In oni, ki so na pedagoški smeri, kaj mislite, v katerem hribčku so? V spodnjem ali v zgornjem? Skoraj zmeraj so v spodnjem. Seveda so svetle izjeme, ampak statistika kaže, da so v spodnjem. To je čudno, ne? To je tako, kot da bi vsako leto pridelek krompirja, tistega, ki ga moj oče pridela, vzeli ven iz zemlje, ne? In pol bi ga prebrali, ne? In bi vse te debele krompirje pojedli, pa vse te mehne spravili za seme. Ne? To je ta ista filozofija. Ne vem, če je to pametno. Ne? Jaz mislim, da ni. Ne? Mislim, da se celo spomnim ene epizode iz Planet Opic, ne? Ker je tisti vesoljec, ki je padel na Planet Opic, poskušal opicam dopovedati, da se to ne dela. Ne? Pa ga niso poslušali. Ja, torej, zdaj, ker sem učitelj, ne morem iz svoje kože, ne? Tako da vas moram tudi kaj naučiti, ne moram samo govoriti o tem, kako je z učenjem. Ne? Zdaj, jaz mislim, da vas lahko 2 zadevi malo probam naučiti, ne? Nekaj iz aikida, ne? Pa nekaj iz matematike. Ne? Pa bomo začeli z aikidom, saj tlele vidite, ne? Kaj se bo dogajalo. Ne? Imamo kakšnega prostovoljca? Prostovoljca imamo.
Dva scenarija sem imel pripravljena, ne? Kaj je, če ne bo prostovoljca, pa kaj je, če bo prostovoljc. Ne? Ja. Matjaž. Matjaž, ne, ti boš zdaj nek nasilnež, ne, ki boš prišel noter, ne, in boš težil tle, da hočeš denarnico. Ne? Okay? Ampak, če lahko najprej sam ven stopiš. Ne? Pa te bomo poklicali, kaj te bomo rabili, ja? Kar počakaj za njim. Ok. Torej, kot sem rekel, ima aikido zelo tako hecno filozofijo, ki je naši ljudje niso navajeni. Ne? Ta prva pa je, ne, da se konfliktu izognete, če se mu lahko. Ne? Ok, gremo na naslednjo poglavje. Torej, zdaj bi vam rad pokazal nekaj iz matematike. Edino vprašanje je, če smo se ga usmilili, če ga ne bi usmilili. Sam, jaz se bojim, da ko bo not prišel, ne, da bo težil. Ne. Tako da, se snemate, ne, lahko si pol pogleda, kaj smo govorili. Ok, tole sem kupil danes v Merkurju in je stal manj kot 40 centov. Ja, torej, rad bi vam pokazal eno stvar, zakaj? Zato, da boste videli, da če znate prav premisliti stvari in jih prav povedati nekomu, potem jih bodo ljudje razumeli, tudi če nimajo zares ustreznega znanja. Ne? In zdaj, kaj vam hočem pa razložiti, je pa nekaj iz 4-dimenzionalne topologije. To je posplošitev geometrije. Pa bom začel takole. A ste se kdaj vprašali, kako recimo, da se neko jutro zbudite v postelji, ne, in se vprašate, kakšne dimenzije pa je prostor, v katerem živim? Vsi vemo, da je tridimenzionalen. Zakaj pa je tridimenzionalen? Recimo takole gledam okrog sebe, kako pa vem, da je tridimenzionalen? S takimi stvarmi se ukvarjajo topologi. Ne? Oni radi take stvari razmišljajo. Matematiki zelo čudnih stvari razmišljajo. Ne? No, pa da vam povem, kaj so pogruntali. Ne? A vidite tole steno tlele? A vidite tole izolacijo, ne? Ki je iz takih pravokotnikov narejena? Ne? Koliko pravokotnikov se skupaj stika? 3, ne? Imate točko, kjer se skupaj stikajo 3. Vidite? Le. Ja? Ok? Pa oglejte na strop. Na stropu so sicer drugače zloženi, pa se 4 skupaj stikajo, ne? Ja? Zdaj, če bi naredili zelo čudno obliko, bi se jih dali tudi 5, ne? Tako, kakšne trikotnike, ne? Ampak, a boste lahko prišli skozi z manj kot s 3? A se da recimo sezidati hišo tako, da se samo po 2 opeki skupaj zmeri stikata, ali bodo obvezno nekje točke, kjer se 3 opeke skupaj stikajo? Opeke so končne, nekje jih je konc, niso kar tako, čez celo vesolje. Ne? Ali pa parket. Tle so tudi točke, kjer se 3 skupaj stikajo. Zakaj? Zato, ker živite v tridimenzionalnem prostoru. Ja? To je odgovor. Ne? Pogledate, se pravi, če hočete preveriti zjutraj, ne? Kakšna je dimenzija prostora, v katerem živite, pogledate na steno, ne? Vidite nekaj zložen, ne? Ali pa parket, nekaj imate doma, ne? In pogledate in rečete, aha, danes je spet dimenzija 3. Ne? No, zdaj, potem se pa človek vpraša, ne? Zakaj pa živimo v tridimenzionalnem prostoru, zakaj pa ne naprimer v 2, ali pa 4, ali pa 5, ali pa 6. No in odgovor, ne, se izkaže, da je zelo preprost. Ne? Odgovor je, da živimo v tridimenzionalnem prostoru zato, da si lahko zavežemo vezalke. Ste nekdo na to pomislili? Opozarjam, ne, to, kar zdaj razlagam, je zelo resna topologija. Ne. No, in sicer topologi študirajo nekaj, kar se imenuje vozli. To recimo so vozli. V čem je razlika med tema dvema zadevama? A ste opazili, kako so začeli ljudje odgovarjati? Malo več jih je odgovorili, v čem je razlika med tema dvema vozlama, koliko je 2 plus, kaj sem vprašal, 2 plus 3? 2 plus 3. Ja, torej, tale je vozil, ne? Tale pa ni vozil, ne? Zato, ker bi ga lahko odpletli, ne? Ja? Ok? V 4 dimenzijah se da vsak vozel odplest. Se pravi, če se boste vezalke zavezali, se bodo kar, jih ne morete jih zavezati, skozi so odvezane. Kako se pa to vidi, ne? Zdaj, vozle v 3 dimenzijah si znamo predstavljati zato, ker pač možgani nam tako delujejo, da si znajo 3 dimenzije predstavljati, ne, ker je to koristno. Ne. Ampak, kako pa si predstavljate vozel v 4 dimenzijah? Ja, nekako si je treba predstavljati 4. dimenzijo. Zdaj, recimo, če gledate
TV Slovenija, ne? Če gledate Pop TV, tega ne boste nikoli slišali, ampak če gledate TV Slovenija, boste mogoče slišali, ne? Da četrta dimenzija je čas. Zdaj, s časom je težava, da na čas smo navajeni, da gre skozi naprej. Ne? To je tako, da bi vam nekdo rekel, da je druga dimenzija višina, ampak bi vi celo življenje sam gor v klanec hodili. Pa bi si zelo težko predstavljali, kako je, če greste dol. Zato lahko na kakšen drug način predstavimo barve. Sem se izdal četrto dimenzijo, namreč lahko jo z barvami. Lahko si predstavljate, da barva ponazarja tisto četrto dimenzijo. Se pravi, če imamo v vozlu dve točki različne barve, to pomeni, da sta zares v različni četrti dimenziji. Ja? Kar pomeni, da če vozel seka samega sebe, v trenutku, ko seka samega sebe, če sta tisti dve točki enake barve, pol se zares seka. Če sta pa tisti dve točki, kjer se vozel seka samega sebe različne barve, pol se pa ne seka zares. Pol pa to samo pomeni, da mi vidimo na sliki, kot da bi se sekalo, ampak v četrti dimenziji se pa ne seka. Ja? Se pravi, a zdaj pa bi znali recimo vozel tako pobarvati, da bi ga potem lahko razpletli. Zdaj, jaz sem ga narobe pobarval, ne? Zato ker tukaj vidite, plava se dvakrat ponovi, ne? Pa zelena se tudi dvakrat. Ampak če bi šel naokrog, tako da bi bila vsaka točka na vozlu točno ene barve z mavrice, potem kakorkoli bi z njim delal, ne? Se zares četrti dimenziji ne bi sekali. In bi ga sam raztegnil in dobil krožnico. Ja? V četrti dimenziji, v 4 dimenzijah ni vozlov. No in zdaj, za konec, ne? Zdaj pa res rabim 2 prostovoljca, ne? Kar pricam. Topologi se tudi radi ukvarjajo s tem, česa vsega se ne da narediti. Ne? Recimo, zdaj bomo tudi videli, kako študentu sprva ne uspe, ne? In pa za dosti vaje se mogoče nauči. Ne? Okay? Ne da bi spustila vrvico. Pa ne tiste fore iz vrtca, ne, kad tako začneš, ne. Ampak, kad tako začneš, ne da bi spustila vrvico, zavežemo tole. A se da? Recimo, ne vem, greš tako spodaj. Ja, si spustil vmes, nisi? No, dajmo še enkrat, pokaž. Ja, no, kako? Takole držiš. Pomemben del naloge moje je, da on razume, kaj bi jaz rad od njega, ne? Ja, okej, ja. Takole drž. Ne smeš spustiti. No? Kaj te pravijo tvoji možgani? Bo šlo? Ne se vera, samo si roke zapletam. Ne, na koncu mora biti tako lepo. Lej, tako, lej. Recimo takole probaš nekaj, pa malo takole narediš, tako, kaj tacga. Mogoče imam jaz tako vrvico, ne? No, da te naučim počas. Ne? S tem jaz zafrkavam svoje kolege topologe, ne? Pridem k njim, ne? Pa tako naredim žg, pa gledajo. Ne? Oni imajo pa izreke, ne, na temo, da se to ne da. Ne? Ne? Vam se sam zdi, da se ne da, oni vejo, da se ne da. Tako? Tako, ja? Ne. Takole, še enkrat gre. Op. Ja. Daš si takole. Pa daš tukaj čez. Pa daš čez isto luknjo, ki je bližje tebi, not. Ja. Not. Pa čez uno drugo ven. Pa tle ven, tako, ja. Tako. Ja, ne. Zdaj pa sam streseš dol, pa je vozil. Ja. No? Še? Vidite, študenta morate motivirati, ne, da polka je konc, ne, tako, da polka je konc, ne, da gre domov, ne, in da razmišlja, ne, o tem, kar ste mu povedali, ne. Dajmo se še enkrat, tako, Ja. tako, tlele noter, čez to, ki je bliže tebi, Ja. pa ven, tako, ja, tamle, ja, pa ven čez uno drugo, tako, ja, To je spodaj. ja, Ja? tako, vdej roko ven zdaj, tako, pa sem stres dol. To, ja. No, boste mogli doma še malo vaditi. Vam podarim te 2 vrvice. Hvala. Najlepša hvala. Kaj pa nisi prišel noter? Ja, no zdaj konc. Ja, ti sem prosto vedel.